držijo. Od današnjega gosta pa pričakujem, da mi pove, kaj je tako seksi v fintechih, da se ljudje z karjerami v finančni industriji odločajo za sodelovanje v njih. Če imaš ti neko željo, da želiš delati nove stvari, da želiš biti kreativen, je veliko lažje to delati na svoje, da tako rečemo. Ne? Gre za človeka, ki združuje fintech je staro finančno industrijo. Ne gledam toliko kot stare, pa nove, kot gledam velike pa male. Čeprav ga večina ljudi v Sloveniji pozna kot nekdanjega prve moža največje slovenske banke, pa strokovnjaka v pokru, ga jaz danes predstavim še v eni drugi luči. Gre tudi za to, da se ne moreš izogniti dejstvu, da v velikih podjetjih se dela na drugačen način kot v malih. Ko bo imelo podjetje 10.000 ljudi, ne bodo vsi delali tako, kot je lastnik bil navajen in se bo kultura spremenila na vsak način. Moj današnji game changer je Janko Media. Uživajte v najni vožnji. Že. Evo, tu. Ali sem malo preveč na spono zic? Kar. Upam, da ima že ena spomin. Mislim, da spomin. Ma, jaz sem ima spomin. Veš, kaj me zanima, kako bi ti rad videl, da bi te ljudje prepoznavali danes? Jaz danes sicer sploh nimam nobene želje pretirane biti poznan. Rad bi, da bi bila koristna moja znanja, ki so bolj pri strategiji, komunikaciji, organizaciji, koordinaciji, a ne? Zato, ker so to znanja, ki so najbolj deficitarna. Povem, da sem te jaz predstavil. Res ne vem, kaj si rekel. Mogoče zato, ker sem v zelo veliki meri obrnil svojo karierno pot iz velikih organizacij na podjetništvo, recimo. Ok, ali že sem šel res v to smer, ampak sem rekel, da si človek, ki znam povezovati staro finančno industrijo s fintechi. Kaj je tako seksi v fintech industriji, da ljudje s takimi karjerami se odločajo pa grejo v fintehe? Moje razmišljanje v fintehu osega čist nazaj, tam v 2010 recimo, ko se je začelo bančeštvo, veš, tako zelo regulirati, da je postajalo očitno, da bo bančeštvo bolj infrastruktura, kot pa neka podjetniška dejavnost. In če imaš ti neko željo, da želiš delati nove stvari, da želiš biti kreativen, je veliko lažje to delati na svoje, da tako rečemo. Ne? Ampak se ta regulacija se tudi fintechom zelo zgodi. Eden od glavnih trendov pri fintechu je tudi razumevanje regulacije, ki se stopnjuje. Jaz sem napovednik tak naredil, ne, da so v bistvu game changer zaradi tega, da povezuješ, sicer sem govoril o stari industriji pa fintechi, ne, tukaj imaš ti v mislih še neke druge vrste organizacij. Ne gledam toliko kot stare, pa nove, kot gledam velike pa male. Tudi fintehi, poglej si Amazona, ne? Tehnološka podjetja postanejo nekoč velika. Po mojem mnenju je to, da si velik, te bolj določi, kot te določi to, a si fintech, a si stara industrija. Nivoji managementa, kompleksnost organizacije in vse te stvari ti veliko bolj spremenijo način dela iz majhnega v veliko podjetje, kot pa ti spremeni to, a si banka, a si fintech. Meni se samo tako zdi, da večji, ko postajaš, bolj kompliciraš stvari. Majhna podjetja zelo funkcionirajo po zdravi kmečki pameti. Majhna podjetja funkcionirajo po zdravi kmečki pameti, kot praviš enega človeka, ustanovitelja, šefa, kakorkoli ga imenuješ. Ko to podjetje postane veliko, ta človek ugotovi, da ne more vsega sam. In on gre iz mizarja, ne, ali pa karkoli je že počel, gre v vodjo ljudi. Kar je čist druga služba. Ti greš iz računalničarja, ali pa programerja, ali pa karkoli že si, v trenerja. Ti moraš zdaj kar naenkrat 90% svojega časa namen samo temu, da cilje dosegaš preko drugih ljudi, kar pomeni, da jih moraš naučiti, navdušiti, motivirati in to je pravzaprav največji izziv v rasti podjetij. No in kje ti recimo vidiš, da pomagaš povezovati velike male? Zaradi teh izkušenj, ki si jih imel od velikih pa malih? Ali... Ja, mislim, te izkušnje so po mojem zelo pomembne. Ne? Ko si ti v malem podjetju, ne, ti ne moreš nikomor drugemu dati nečesa za narediti. Če potrebuješ tam, kjer imaš pisarne, tabelco na vratih, ti nimaš to komu delegirati. V velikem podjetju ti nikoli ne boš prišel do tega, da bi se mora vsesti za računalnik, pa narisati tabelco, pa poklicati tiskarja, pa rešni ti to naredi. Eni in drugi, ko se pogovarjajo, kako bojo skupaj delali nek projekt, se ne razumejo. Ko tata mali reče, narediti je treba to, pa to, pa to, on misli, da na drugi strani mize, njegov sogovornik razume, da more on to takoj narediti. Gre tudi za to, da se ne moreš izogniti dejstvu, da v velikih podjetjih se dela na drugačen način kot v malih. Ko bo imelo podjetje
10.000 ljudi ne bodo vsi delali tako, kot je lastnik bil navajen in se bo kultura spremenila na vsak način. Kakšna je pa neka zdrava pot, kako pač, ne vem, se nauči veliko podjetje z malim delati? Brutalna samorefleksija. To je tako kouna zgodbica, ko en 12-leten fund pride v trgovino pa reče, lahko uporabim telefon, ne? Ja? Pa ta pokliče eno gospo, pravi gospa, a bi jaz lahko prvo skosil travo? Ne? Pa gospa pravi, ne, jaz pa že imam enega, kako si travo. Jaz bom 50% manj zaračunal za to košno trave. Ja. Ne? Prav, ne, jaz sem zelo zadovoljna, bom kar pri tem ostala, ki ga imam. Gospa, jaz pa bom za ston še hišo pospravil in prav, gospa, ne, žal, sem zelo zadovoljna s tem, ki ga imam. Pač ta 12-letnik odloži telefona, ne, in se nasmeje, ne, in ga un prodajalc tam vpraša, pa zakaj se smeješ, če te je zavrnila, prav, ne. Jaz sem tisti, ki zdaj kosi travo, ne? Ja. Jaz samo preverjam, a dobro delam. Če ti pa to uspe, tako samo refleksijo od drugih ljudi pošteno dobiti o tem, kako ti delaš, pa kako te doživljajo, pa si šele res na poti, da se još nekaj novega nauči. A se ti zdi drugače, da ta podjetja delajo dobro, da ne vem, podpirajo podjetniške inkubatorje, razne akceleratorje, pa tako naprej, mislim, a jim to koristi? Jaz mislim, da je vse odvisno od tega, koliko to izkoristijo. Globalna ekonomija tako dela, ne, da ne vem, na konc Google, Apple, Amazon pohopsajo pač podjetja, ki so začeli kot startupi. Je to način, kako uvajajo inovacije? Ne? Seveda je, ampak ključno vprašanje za njih je, bojo tistih 10% ljudi v prevzetih podjetjih, ki so kreativci, ki so te inovacije naredili, obdržali ali jih ne bodo. Če jih ne bodo obdržali, ne, potem morajo ves čas nadaljevati s tem, da kupujejo zopet nove, nove in nove. Ne? Katero fintech podjetje imaš občutek, da je v Sloveniji naredilo največji vpliv do zdaj? Ne vem, če ga je naredilo v Sloveniji, je pa par slovenskih podjetij, ki so v tujini naredili določene preboje. Tam le gor v Kranju imamo eno podjetje, ki ima veliko število naročnikov, če se ne motam, v Kanadi pa v ZDA, Tošel. Slovenija pa pač ta minus, da kot nek trg je relativno majhen in je težko dosegati rast. No, 26 pa Revolut, skupaj ima to v Sloveniji 130.000 uporabnikov. To je četrta, peta banka? Po velikosti. Ja, ampak samo po številu uporabnikov in računov, sigurno ne po obsegu storitev, ki jih z bankami delamo, ker sta še vedno specialista in ne univerzalca. Kaj pa misliš, da bo kako to vpliva na banke? Začnejo banke kaj drugače razmišljati? Banke se trudijo po najboljših močeh. Slovenske banke dajo na trg določene rešitve, ne morejo pa biti tako hitre pri prilagajanju. Vidim, da je ta miselnost, da nova stranka pride samo, če ji daš kredit. Ne? Ti N26 Revolut nista novega kredita dala, so dobile nove stranke. Imaš več vrst fintehov, ne? Ja. In več področij za fintehe. Na eni strani imaš plačilne procesorje, okay. Potem imaš denarnice, potem imaš upravljavce premoženja. Tako da ta dva sta recimo problem enega freemium produkta, ki nimajo veze s krediti, ki se bo sta širila kasneje na druge od teh fintech stebrov ali pa storitvenih stebrov. Kako pa se dogajajo stvari recimo v zavarovalništvah pa družbah za upravljanje? Brokerage recimo, ne, ja. Posredovanje pri nakupih pa prodajah je šlo že zelo daleč. Upravljanje premoženja, predvsem privatnega premoženja, ravno tako. Eden glavnih trendov je tako ali tako umetna inteligenca, ki ti potem določene stvari dela v realnem času sama. Se pravi, ti misliš, da ta tehnološka podjetja bodo sobivala s tem, kar je zdaj obstoječa ta industrija? Vstopil bo na ta trg na tisoče in tisoče fintehov podjetij, ja. Nekateri bojo preživeli, se naučili stvari delati na stabilen in tak način, da bojo lahko rasteli, nekateri bojo postali potem nova klasika, tako kot je v 20 letih postal nova klasika Amazon. Pa verjetno velika večina teh, ki ne bojo postali nova klasika, bojo pa banke, zavarovalnice, ki bodo pohopsali, ne? Tako, ali bojo kupljeni, ali se bodo zaprli. A se ti zdi, da recimo finančna industrija je že dojela to, da mora biti usmerjena bolj v stranko? Moje izkušnje z bančništva so, da so banke že recimo v Sloveniji že zelo dolgo usmerjene zelo v stranko. Tukaj ravno prideva na te ovire, povezane z regulativo. Toliko drugih stvari imajo, na katere morajo ravno tako paziti, da jim je izjemno težko fokus na stranko dati na prvo mesto. Ne da nočejo, hočejo, samo ne znajo. Kakšno ljudi bo finančna industrija, kakršno bo čez 3, 5, 10 let, potrebovala v svojih vrstah? Veš, kaj jaz vidim izziv v učljivosti. Danes ti lahko greš na splet, prebereš glavnih, ne vem, 5-10 trendov finteha, finančne industrije. Kar je pa zelo težko, je te trende spraviti v prakso in iti na naslednji nivo, ker ti trendi
vplivajo eden na drugega, tako da so ključni povezovalci in učljivi ljudje, ki so se pripravljeni sami sebe spreminjati. Ne? Mene zanima, kako damo lahko enemu, ki je zdaj star 20, nek nasvet. Dobra navada je, da ostaneš v stiku z spreminjanjem v svetu. Vsak teden si daj čas, da boš bral, vsak teden si daj čas, da se boš pogovarjal z ljudmi iz področji, ki ni čisto tvoje področje. Vzem si čas, da boš imel nekega mentorja, nekje kamor bi rad nekoč sam prišel. Jaz v Sloveniji formalne izobrazbe ne poznam, ki bi te pripravljala na določene nove trende. Tehnične šole, security hacking, anti hacking, tukaj se da marsikaj naučiti. Personalizacija, to je že veliko težje, čeprav imaš določene marketinška področja, kjer se lahko teh stvari učiš. A ne? A umetna inteligenca, mislim, moraš biti v Sloveniji v zelo ozkem krogu, recimo nekih ljudi, ki se s tem ukvarjajo. Ne verjamem, da so to stvari, na katere se lahko šolski sistem prilagodi dovolj dobro pa dovolj hitro, ker te trendi bodo čez 5 let že drugi. Ej, kam pa prepisuješ tale hype, ki so ga kriptovalute naredile? Ja, na kriptovalute družba, jaz mislim, da zasluženo gleda z veliko skepse. Medtem ko blockchain, ki je tehnologija, se pa v svetu veliko bolj uveljavlja za razno razne procese, ki jih z blockchainom lahko avtomatiziraš, izločaš določene napake, izločaš časovne zamike, človeški faktor. Včasih so bili developeri za blockchain najbolj iskana roba, zdaj so pa delač presegali developeri za AR pa VR. Spet smo pa enem od trendov, ne, v fintechu. Je zelo močen trend teh botov za chat. Ne? Ja. In tukaj z nekim AR-om pa VR-om seveda lahko narediš veliko. Mene zanima, kje si mogoče začutil nek preboj na svoji karierni poti? Jaz sem imel recimo neke 3 različna obdobja. Ja. Eno je bilo v Unicreditu, to je bilo obdobje, ko smo delali v majhni ekipi in to je pomenilo, da sem se lahko ves čas učil in ukvarjal z novimi stvarmi. Kaj pa je bila tvoja prva funkcija tam? Jaz sem začel tam kot skrbnik za podjetja. Ne? In potem, ne vem, pač nek vodja oddelka, vodja divizije, član uprave. Vsakih par let je bilo neko napredovanje. Unicredit si bil koliko časa? 10 let? 12. 12. Drugo obdobje, ne? Čist drugačno je bilo pač NLB. NLB je bila čista rekonstrukcija. Mi smo tam morali rezati stroške, povečati učinkovitost, povečati prihodke, in pa istočasno še pomagati državi speljati do kapitalizacije. Kaj od tega ti je najbolj uspel tam? Pa moram reči, da jaz sem najbolj ponosen na to, je tisto, kar smo mi naredili v hiši, ločeno od dokapitalizacije. Ne? Mi smo nek rezultat pred rezervacijami več kot potrojili. Se ti zdaj to ta prava pot bila? To se že takrat načrtovali, da bo recimo se banka na tak način probala od države oddaliti? Takrat je Evropska unija podala pogoj, da mora biti banka nekoč privatizirana. V NLB je bil pa koliko časa? V NLB je pa nekaj manj kot 4 leta. No. Prvih 14 mesecev je trajalo, da smo pripravljali te stvari na preobrazbo, potem smo pa drugi 2 leti delali predvsem na izboljšanju pa na izvajanju tega programa. A kaj pogrešaš? Ne, razen par dobrih prijateljev pa kolegov, ko sem jih tam dobil, ne. Pa ta tretji del se rekel karijere? Ja, ta tretji del je pa kombinacija malo teh podjetniških recimo stvari, ki jih zdaj delam. Kje pa vidiš ti svojo, ne vem, poslovno pot naprej v nadaljevanju? Jaz zdaj v tem podjetniškem fintech obdobju želim to recimo zasledovati naslednjih nekaj let. Ne? Če jaz bi si želel v nekem trenutku, da mi ne bi bilo treba delati, ne? Se pravi, da bi se umaknil iz same storitve, da bi... Mislim, jaz bi rad nekaj delal in nekaj počel še zelo dolgo, ne bi rad kar nehal. Je pa dejstvo, da vsi si želimo, da imamo varnost, da lahko delamo samo tisto, kadar želimo in kar želimo. Tako da, če je kakšna želja je po svobodi, ne? Da narediš ustrezno osnovo, da ti ni treba delati in potem delaš tisto, kar želiš delati. Kaj pa poker še igraš? Ne, ta hobi je bil takrat, dolga leta nazaj, je bil zanimiv, ampak potem je to postalo tako sprofesionalizirano in imaš ljudi, ki to delajo kot čisti profesionalci, da kot amater nimaš možnosti, ker bi moral vložiti... Preveč časa, ali kaj? Celo službo moraš vložiti, da to lahko delaš. V Sloveniji lahko kdo živi od tega? Ja, v Sloveniji nekaj ljudi dobro živi od tega. Ampak je to izjemno težka služba. Prvič moraš imeti fokus po več ur skupaj, drugič moraš biti izjemno sistematičen. Ne smeš delati izjem, ne smeš
odstopati od svojega plana na kratek rok, v pokru zmagaš na račun drugih. In najboljši igralci z pokra so tisti, ki jim ni problem, čustveno jim ni problem, da cel dan iščejo in izkoriščajo slabosti drugih človeških biti. Ampak večini ljudi zaradi empatije je to nemogoče. In teh profesionalcev je koliko? Ne, jaz mislim, da če ti danes greš na spletno stran in igraš, je za to mizo med 8 ljudmi eden, če ne 3 profi. A pa je isto zanimivo online igrati ali pa tako? Zadeve so različne. Online je še veliko bolj pomembna sistematika pa analitika. Medtem, ko je v živi igri veliko bolj pomembna čustvena trdnost, zato ker v živi igri te ljudje poskušajo načrtno spraviti stire. Jaz se to tako romantično predstavljam za mizo, ki se igra, se cigara, kadi viski pije. Vse je zelo, to je lepa igra in če to igraš s prijatelji, pa če od tega, če si discipliniran, da tisto, kar si prinesel, nimaš problema zgubiti, super. Ko se ti zdi vrhunski produkt, asociacija? Moj brivc. Tvoj brivc. On zadovolji več potreb. On ti naredi osnovno funkcijo, kar ja. Potrebuješ. Zraven ti zadovolji potrebo po eni sprostitvi. In če je še tako dober, da se še kaj pogovori, pa zna kaj povedati, pa kaj vprašati, ne, potem imaš še neko potrebo po socializaciji. Ne. Ej, kaj pa ti je vrhunski marketing? Referral, priporočilo, povej prijatelju. Kaj je zate asociacije na dream business? Moj dream business je, da delam nekaj, za kar ne rabim nobenega oglaševanja. Biznis hod sam noter, ne? Poznamo nekaj takih biznisov. Na primer? Rolex, ročne ure so že take, ne? Same se prodajajo, ne moreš jih dobiti. A je kakšno vprašanje še, ko bi ga sam sebi zastavil? Lej, prej si me vprašal, kaj jaz mislim, da je za prihodnost ključno, ne? Kaj? Za človeka, ki ga bodo iskali. Jaz mislim, da to, da stvari ne jemlješ za samoumevne in da ves čas se učiš novih in da dvomaš o obstoječem stanju in sam sebe ves čas daš pod neki izziv, ne, to je po mojem ključna lastnost. Hvala ti. Hvala.